ima zdaj čas, da poveda, ne, da si boste mogoče to lahko še ogledali kasneje. Pa kaj vam bom še dal v ekipo, kar zdaj, da ne pozabim, samo da jo odprem, 4AV, ja, tako tukaj le v kar tele spodnje odgovore, vsebino teh naših preglednic, da se tole lahko objavi, tako kot je. Ja. No, pa dajmo kar deliti zaslon. Torej, nekaj uvoda, kaj že veste, kaj boste zdaj zvedeli, potem pa bomo šli ne ravno že na realne primere rešenih esejev, ki jih je kar težko dobiti, ampak mogoče na najbolj pogoste trike, najbolj pomembne nasvete, pa najbolj pogoste napake, ki jih delate pri pisanju eseja. In vam smo že v pogumu, preden delim zaslon, že kar zdaj povem, da jutrišnji dan, jutrišnjo uro izkoristite za to, da se lotite kakšnega izdelka svojega, torej kakšnega eseja oziroma analize kakšnega odlomka, ki jih dobite na spletni navodila dobite na spletni strani od Rica, kajti jutri ure ne bomo imeli, to vam že zdaj povem. Jutri imejte samodejno pripravo, pejte stvari, ki bomo danes pogledali, mogoče za koga preveč, in tako, da se vidimo potem, upemo, drug naslednji teden v popolni obliki. Tako, torej, par stvari za ponoviti, tole preglednico upam, da vidite. Esej na maturi je dejansko druga izpitna pola, ne prva je, so, kot smo rekli, so bolj slovnične, jezikoslovne teme. Zgodovinsko gledano je to neka politerarna zvrst z nekim spodarjenim subjektivnim razmišljanjem, lahko je tudi argumentirano, ampak nikoli ni to v osnovni fazi z neko znanstveno besedilo, polliterarno, ima nekaj elementov literature. Esejev je bilo ogromno, ne, so bili neki filozofski, pa razpravljalni, pa taki razsvetljenski, družbeno-kritični tudi, a ne, bolj stvar za zgodovino, pa za sociologijo. Razvil se je šolski esej, torej neka že to poenostavljena verzija za delo v šoli. Ne, ampak pri referatu se pričakuje, da navajate neko sekundarno literaturo, pri seminarski nalogi, da vključite razpredelnice, grafe, citate. No, se tudi sej ima en citat, ampak je to tako drobna obstranska zadeva, ne, da ni pomembna. Pri eseju se pričakuje v spredju vaše razmišljanje, vsaj delno. Ampak tisto bolj velja za esej na splošni maturi, tukaj le vam spet podarjam. Vaš esej ni nikjer uradno esej, je analiza ali pa razčlemba odlomka umetnostnega besedila. Ne? Torej, ko iščete to po spletu, našli boste esej na poklicni maturi pod to čudno sintagmo, pod tem takim dejansko imate še kakšno besedo več, no, še kakšen pridevnik, pa levi ali desni prilastek dodatno. To v resnici je namesto besedice esej. Torej, besedice esej ni nikjer omenjeno v uradnih dokumentih. Teli vaši sovrstniki na splošni maturi res pišejo večinoma primerjalni esej. Dobijo, ne vem, 4 Shakespeareve igre ali pa, ne vem, 3 Cankarjeve pa eno Ibsenovo in potem morajo to nekako s svojim izdelku primerjati. Večkrat je razpravljalni esej, ne, neka težka filozofska tema v zvezi z, ne vem, kakšnim romanom Maj Haderlap, tudi Dostojevski Zločin in kazanje je bil na maturi, to je res kar zalogaj. To so že, danes bi skoraj da rekli, fakultetni nivo, no, eseja. Tako da gimnazijcem nič ne zavidam, da morajo o tem pisati, vaši izdelki pa spadajo pod interpretacijo. Bomo pol pogledali, kaj približno to pomeni. Besede esej pa vsaj pri poklicni maturi ne najdete. A ne? Govorimo o neki analizi, interpretaciji odlomka umetnostnega besedila, ampak pazite, vi tega besedila ne poznate. Zato, kolikor se vam zdijo gimnazijci,
V nemilosti vi ste tudi po svoje precej v neprijetnem položaju, ne? Ker vi preden odprete polo, nimate pojma, kaj bo notri, kdaj so besedila tako zelo enostavna, tako ta odlomek je tako zelo jasno razčlenjen, kdaj je treba kar gledati, no, kdaj vas kaj preseneti, ampak nič za to. Kaj se od vas pričakuje? Veste, na tak šablonski, ne, to smo se že v šoli pogovarjali, na precej predvidljiv, shematično napisan način napisati nekaj o danem odlomku. Ni dosti, da samo povzemate, da samo obnavljate. Tisti, ki ste pisali recimo dve ali pa tri eseji o Visoški kroniki, ki ste ga lani spomladi delali, ste recimo prišli skozi precej s tem načinom, to zdaj ne bo več v redu. Ne bom pol videl prav po točkah, no, da vam ne bom preveč na iz glave govoril. Pripravite se pa na to, da ne poznate ne avtorja, ne dela odlomka, o katerem je odlomka, ki ga boste dobili za maturo. Bo pa, to pa že lahko potrdimo, zmeraj delo slovenskega avtorja, torej iz slovenske književnosti, praviloma iz sodobne. Pravim praviloma, enostavno zato, ker sem pa tja se najde kakšno klasično besedilo. Ampak veste, pri tem morate nekako razumeti, da zelo stari primeri, prvi primeri izpitnih pol poklicne mature so imeli še ta maturitetna dela, so vzeli kakšnega Kosmača, Voranca, kar dostikrat, tudi Jurčiča, ne, pa dejansko tudi Tavčarja, saj kakšen esej na Tavčarja bi lahko sami našli, če ste majčkeno pogledali, recimo Visoška kronika ali pa tudi Cvetje v jeseni ali pa kaj podobnega. Pol je pa nabor tega dela zmanjkalo. Zdaj, oni niso šli na poezijo, so šli raje na čisto nova sodobna dela, tako da nič ni čudnega, če ne poznate, kot sem rekel, niti avtorja dela, v katerem boste pisali. To z majčkeno vaje gre. Vem, da se mi zdi zdaj to čudno. Hočem povedati, da le redko srečate to. Recimo 2018 je bila ena črtica, pa niti ne ta, ki bi jo mi obravnavali v šoli, neka čisto neznana, tudi meni ni bila prej znana, ne. Črtica Ivana Cankarja, dejansko odlomek iz te črtice. Recimo Jurčičevo delo Sosedov sin, niti ne roman Deseti brat, ki ga še nekako obravnavamo v šolah, vsaj bežno, ampak delo, ki recimo, ne vem, na triletni šoli bi ga obravnavali, vi ga pa ne poznate, a ne. Pri Kosmaču so imeli včasih radi, zdaj že dolgo časa ga ni bilo, Pregl, Matkova Tina, ampak to je bilo desetletja nazaj, no, Voranc, Samorastniki, a ne, to je delo, ki vas letos čaka za domače branje in tako naprej, ampak to so izjeme, to je le redko, ne. Pričakujte s tem, dejansko je skorajda lažje, če dobite neko sodobno besedilo. Bomo pogledali kakšen odlomek, pa kaj vse se da iz tega odlomka dobiti. Kaj vas čisto tehnično čaka, kaj se zahteva? 60 minut je časa, to je več, kot ga boste imeli pri pouku, tam boste nekaj napisali v 45 minutah, ampak bo majčkeno bolj naklonjeno ocenjevanje oziroma bo odlomek, tudi obseg bo prirejen temu. Je pa to od celotnega točkovanja skorajda tretjina ocene, a ne, 30 točk je ta pola, 30 točk je tudi prva pola, a ne, torej tista jezikovna, 40 točk je pa sam ustni del. To sem vam že takrat nakrcal na tablo, če se spominjate. Dejansko so vse mature v zvezi z jezikom, enako je pri angleščini, sestavljene na tak način, a ne, da je 30 prva pola, 30 druga pola in potem pa še 40 ustni del. Najprej vas zmeraj čaka pisni del, tole sta obe poli skupaj, vi ne morete se kar na sredi iti, a ne, to je pa tako, kot da ne pristopite, a ne. Pri matematiki je edina razlika, recimo to, da imate pa 70, pa potem 30, se pravi, pri matematiki ustni del ni toliko pomemben. Zdaj, teh 40 točk, izkoristite to, a ne, v svojo prednost. Izkoristite to tako, da če se slučajno kaj zalomi na
pisnem delu, imate možnost, da si na ustnem precej dvignete oceno. Samo morate biti dobro komunikativni, morate znati razlagati. Smo rekli, za 10 minut se morate skoraj da preleviti v svojega profesorja, pa bo stvar čisto v redu. Tudi točke, no, se uskladijo, kajti, ne, tukaj le sta dva ocenjevalca, se ne, da bi bilo to za vas pomembno, dejansko vi to delate pred komisijo, eden piše zapisnike, eden profesor, profesorica slovenščine, poleg mene, ki vas imam v četrtem letniku, tudi vas posluša, ocenjuje, pomagati ne sme. In tudi esej, no, ne, da bi bilo to zelo pomembno, gre na način dveh ocenjevanj. To je zanimivo. To je pač tako konkretno težko besedilo, da zahteva dvojno oceno. Torej, jaz ocenim, oceni še nekdo drugi. Ocenjujejo se pa stvari na šoli, v nasprotju s splošno maturo, z gimnazijsko maturo, kjer se pole pošljajo v Ljubljano in potem nekako razpošljajo po celi Sloveniji, tako da ne vem, izbrani profesori z Primorske ocenjujejo prekmurske, ne vem, Dolenjci pa Gorenjske in ne vem kako naprej. No. Ampak to ne vam ne bo v kakšno ne vem, to naj vas načne to lažji, zmeraj se del pol pošle v Ljubljano na neko dodatno analizo, no, tako da vam ne, napačno ocenjevati, podarjati točk ne smemo, ker nas nadzorujejo, čisto iskreno povem, no, ker dosti krat tako vidim, ker to se nekako je označeno, katere pole so izbrane potem še za neko analizo, ne, torej ocenjevati je treba po navodilih. Torej, 60 minut, 30 točk od 100 možnih, čakaj, da gremo naprej, aha, tako. Dva odlomka sta, prvi zmeraj, prvi za vodeno in drugi za temo, čemu rečemo samostojna interpretacija, seveda zapomnite si razliko med tema dvema izrazoma, oboje je interpretativni esej, pri vodeni imate lažjo nalogo, ker vas vode, pri vodeni interpretaciji navodila usmerjajo, kot smo rekli v šoli, kot nek kot neka navigacijska naprava, kot nek GPS. Je lažja, ampak samo, če se seveda dost striktno skoraj, da do črke natančno poštevate navodila, tudi dejansko vrstnega reda tega, kako vi ta svoj izdelek pišete. Ni dobro zamešati stvari, da začnete z mnenjem, ki ga morate dati na koncu, da citirate kar nekje na koncu, namesto na sredini in podobne zadeve. No, kakšna stvar se sme malenkost obrniti, ampak na splošnem pa velja navodila natančno razumeti in upoštevati. Tako da danes bomo dejansko, ne bomo šli še na realne primere esejev, pogledali bomo, kako je kako se dobro upošteva navodila, kaj vse se skriva v tistih nekih vrsticah vodene interpretacije. Pri samostojni interpretaciji vam že zdaj povem, da niti ne zgubljate časa, ko gre za res, da bi jo brali, da bi primerjali. Odsvetujemo vam jo vsi, dejansko vam jo skoraj da prepovedujemo, no, kar je mogoče še bolj ekspresivno. Odsvetovana je, ker je težja za dejansko večino od vas, razen za koga, ki je že pisatelj in pesnik in uživa v nekih samostojnih, neslutenih, bi rekli, dimenzijah pisanja, razčlembe, odlomka umetnostnega besedila. Ne? Zmeraj so enaka. To vidite potem, da enostavno lahko par pol odprete, prelistate do te tretje oziroma četrte strani, kjer je samostojna interpretacija, boste videli, odlomek je različen, pravila so pa taka generična. Osnovna, tukaj mora pisati odlomka, ja se upravičujem za zadepkaj, je na vas, da se lotite besedila po svoje. Pa veste, tudi ko se pa ocenjuje, se pa gleda, ste vi zadeli z interpretacijo, ne, no, tako da je za točkovanje kar precej to težek zalogaj. Jaz sem v svoji karieri, ne vem, če sem ocenil 10 samostojnih interpretacij in redko katera je bila dobra, je bila za pozitivno oceno. Čisto tako vam
povem. Kaj vse se torej v teh vaših izdelkih, a ne, v to, kar napišete v poli, ocenjuje? Samo sekundo. Ta del bo nekoliko filozofski, no, navezuje se na neko filozofijo branja pa teh bralnih zmožnosti ali pa kompetenc, no, kot se temu zdaj zelo rado stujko reče. Bom poenostavil, kolikor se da. No, se že tole, kar sem vam tukaj napisal v teh preglednicah, je zelo poenostavljena zadeva. Razumeti morate, da ni dost, da nekaj samo obnovite. Kaj ti to, ne, da nekaj doživljate, poveste, kaj čutite v tem, kaj nekaj berete, pa mečkan pokažete razumevanja, to zna otrok, še preden ima eno uro šolskega pouka slovenščine. Na vas je, da imate neke višje ravni razumevanja, pa da znate tudi pravilno vrednotiti, da znate presojati, da se lahko, ne vem, da znate nekaj relativizirati, da razumete, da nekaj je v enem kontekstu prepovedano, v drugem je pa normalno, ali pa da nekdo ima narobe, ampak da ima kljub vsemu po svoje prav v takih pa takih primerih in tako naprej. To je povezano z nekimi kognitivnimi stvarmi, in pri vas, ki ste maturanti, a ne, se zahteva nekaj več kot recimo od dijakov v, na začetku srednješolskega izobraževanja ali pa ne vem, dijakov v drugi triadi, devetletke in tako naprej. Torej, doživljanje nekaj, kar vam že otroci z veseljem povejo, ne, znajo vam recimo obnoviti celotno risanko z vsemi stvarmi, povejo vam, kaj jim je bilo grozno, ne ukvarjajo se pa z nekimi podrobnostmi. A ne? In tega v eseju, če samo pri tem ostanete, stvar, izdelek ni primeren vaši starosti. Razumevanje, a ne, z nekimi bolj višjimi ravnmi teh miselnih procesov, primerjanje, razvrščanje, ne, sklepanje tudi, to je zelo pomembna zadeva, ne, da iz enega dogodka sklepate na nekaj, iz drugega pa sklepate nekaj, tudi pri kakšni kriminalki recimo bi lahko zelo dobro razpredali in ne vem, kdaj iščete, veste, tudi nelogičnosti v sami zgodbi, to je stvar, s katero se zelo mehan otrok ne bo ukvarjal, ne, kakšen, malo bolj mečkano starejši, pa bolj inteligenten, bo pa našel, da bo videl, da nekaj enostavno v nekem razvoju zgodbe, v literaturi ali pa tudi na filmu, saj stvar je zelo sporedna, zelo enaka, ne štima, ne, da bi moral biti razplet drugačni, kot je. Ne. No, vrednotenje pa kar nekaj točk prinese na eseju, bomo pol videli, kako je to s točkami opredeljeno. Ne. Presoja, utemeljevanje presoje. Ne. Presoje je tisto, zaiste, da se tako kot sodnik na tehnico. Ne. Nekdo kriv ali ni kriv. Ne. Ampak da to potem znate tudi nekako utemeljiti. Utemeljili boste pa, ne vem, z nekim zgodbico, primerom iz, ko se tem reče, realnega življenja, najzahtevnejša oblika obravnave, a ne, in odzivanje na prebrano. Razumite tudi to, da nekje od tukaj naprej, nekje od sklepanja, pravzaprav več ne govorite o samem odlomku literarnega dela, o katerem pišete esej, ampak greste na splošne zadeve. Greste na stvar, kako je, ne vem, v pravem življenju, kako bi moralo biti, a je svet pravičen, a ni pravičen in tako naprej. Hočem povedati, če imate odlomek, v katerem se mati pa hči kregata, to je tak zelo tipičen odlomek, bil svoj čas, govorite, a ne, boste povzeli stvari, citirali, razvrstili stališča matere, stališča najstniše hčerke, razumeli, zakaj ena deluje tako, kot je, potem pa dejansko po neki razsodbi, kdo ima prav, kdo ne, se praviloma imate prav kar oba dva po svoje. Ne? Ne govorite več o osebah iz tega odlomka, ampak o stvarih širše, nasplošno, ne? Torej z širšim horizontom. To je ta del, ki sem vam rekel, da je nekoliko filozofski, ampak smo ga mogli dati skozi. Razumite, a ne? Torej, da
samo da se mi tole vklopi. Gremo torej od najnižjih stvari do najzahtevnejših. Tole, kar je. Samo povedati, nekoliko obnoviti stvar in reči, kako se ob tem počutite, ni zadosti. A ne? To je najnižja raven, najtežje biti pa razsodnik. To je zmeraj. A ne? Biti sodnik je najtežja funkcija tudi sicer. To, kar je na prejšnji preglednici, je zdaj dejansko sem vam razpredelu, a ne, imamo zelo veliko stvari, ker sem hotel, da je vse na eni strani, a ne, tih alinej je malo več, kot jih je priporočeno, če kaj poznate pravila za preglednice. Bote pozorni na tele točke, sem to vam pravim, a ne, da sam povzetek je 4 točke od 30, a ne, da glavnina so analize, to je tisto, kar smo prej rekli, razumevanje, razvrščanje, primerjanje in tako naprej. Tole je 6 točk, a ne, torej, če vi sam dobro povzamete, vam ne, nič ne koristi, ali pa če bi povzeli stvar na 3 različne načine, marsikdo kdaj parafrazira stvari, morate se spraviti iz povzetka, ki bo še kar prvi odstavek, v analizo. Potem je nek citat, če je pravilen, je tudi to 2 točke, ampak to je praviloma 1 poved. Samo, če piše, citiraj 2 povedi ali pa citirajte, ne vem, kdaj tudi 3, ampak praviloma je 1 poved. Torej, res, citat pa pomeni citirati točno tako, kot tam piše, z nečem, o čemu rečemo navednice, ne, oziroma narekovaji, dejansko mogli biti narekovaji spodaj in narekovaji zgoraj. No, potem pa povzetek ugotovitev, tudi o tem bomo kakšno stvar rekli, ker to večinoma kar manjka, pa mi niti čisto jasno, zakaj, vsaj poskuste nekaj, kar ste analizirali, še povzeti. Potem pa še opredelitev, sodba, torej tista razsojanje in pa utemeljitev te sodbe, tega, če kar vi pač, kar ste sklenili, kar ste razsodili v zvezi z odlomkom, z neko zgodbico iz življenja. Ne, nič ni nujno, da je realna, ampak reče se temu primer iz življenja. Torej, razumite, da greste na neko splošno idejo. Če se štejete vse te stvari, a ne, lahko ste že sami sproti, ker imate vse na eni strani, mislim, da znese točno 22 točk, če ne, ker se oglasite pa povejte, da ne, 8 točk je namenjenih za jezik in slog. A se kdo spomnil glede odstavkov, koliko jih je optimalno? Namerno sem tega napisal, da sem prihranil eno alinejo. 4 do 6. Odlično, sem vedel, da ste si zapomnili. Hvala, mislim, da je bila to Tjaša. Ne? Od 4 do 6, torej optimalno 5. Ja. Tako da to je, to je to, kot je približno, če malo združite stvari telih ali ne. Ne? Tole bi bila, recimo, potem bi bila ta analiza 3. odstavek, citat je tudi nekje zraven, no, se sem že toliko nakrcal, da dajmo bolj takole logično pogledati. Torej, tole bi jaz pričakoval, da je v 1. odstavku, no, a se mi bo vključilo takole, tole v 2., potem povzetek ugotovitev 3., problem pa sodba 4., pa še recimo primeri življenja 5 odstavkov. Ne. Lahko, to je nekoliko drugače, ne, to boste s prakso dobili tako, kot je. Če so sam 3, pomeni, da imate v glavi uvod, jedo, zaključek, to je narobe, bi dobil recimo na mesto 2 točk 1 točko pri členitvi. Če jih imate pa 10 odstavkov, pa pomeni, da ste dejansko po 2 povedi skupaj, imate pa razdrobljene stvari, imate pa skoraj da po odgovorih na nekako narejeno, kot bi, da bi odgovarjeno vprašanja, to je pa 0 točk pri členitvi. Potem so seveda vejce, pike, ne vem, ločila, velike začetnice, no, to je vse strjeno v pravopis, pa kakšna slovnična napaka se vam lahko prikrade, no, tako da te stvari se vam potem nekako, kakšno točko odbitka dobite na koncu. Slog je pa dejansko najtežje opredeliti, no, slog je pa enostavno pomen, ali
razumljivo, pregledno stvar napišete, a imate členjeno, a imate dober besedni zaklad. No, slog je dejansko največ v zvezi s tem. Lagen, če naredite zelo suhoparjene, saj boste, veste, posod tukaj le dobili točke kot je, ampak slog bo šepal. Če pa znate narediti še stvar nekoliko živo, da se vam besede ne ponavljajo, ne, da se vam stavčne strukture ne ponavljajo, da kdaj naredite priredje, pa imate pa podredje, pa imate pa priredje in podredje skupaj, ne, malo skladno skoraj tudi to, s tem izboljšate slog. Dejansko, če bi nekdo napisal esej samo s kratkimi enostavčnimi povedmi, bi pri vsebini lahko dobil veliko točk, slog bi bil pa seveda porazen, bi dobil pa nič točk. Minus točk pa seveda ni, no, ne mislim, da zdaj pa zaradi vejc dobite kar, ne vem, 15 točk izgubite od 30-ih, ni to na tak način. Res, če so zelo, zelo slabe stvari, je teh 8 točk, kar se kar pozna, no. Tudi sem vam že povedal približno, koliko je realen izplen, tam nekje do 20 točk, raje še celo kakšna točka, torej nekje med 18 pa 20 točk so realni stvari. Zdaj, tudi če bi jaz zelo dobrodušno to ocenjeval, bi drugi ocenjevalec stvari znižal, no, tako da bi pol mogla imeti neko medijacijo, ne, nek pogovor. Kar so eseji, ne, nad 20 točk, so vsi res zelo dobri. Ne, tako da imam kakšen skopiran primer, no, tudi pritipkov ga bodo naslednje ure, ne, do jutri, ne, jutri boste majčko sami delali, ko imajo nekje kakšnih 24 točk usklajenih, ne, mogoče tudi 26. No, zdaj, dlih 30 točk se redko dobi, ampak kar je nad 20, je čisto v redu. Torej, 18 točk je dobra dve oziroma slaba trojka, če bi to pretopili v kriterije, ki so sicer pri slovenščini. Ne. Veste pa, no, da ni treba, da so posamezni deli mature pozitivni. Vi lahko slabo pišete esej, če je težek odlomek, če ne izpeljete stvari tako, kot je treba, če ste nepripravljeni, pa če imate prvo polo v redu, pa boste na vsem dobro imeli stvar, lahko še zmeraj dejansko dobite tudi ceno 3, torej 70 točk. Možno je. Ne? Lahko pa, ne vem, pišete dobro pisni del, torej 60 točk dobite in na ustna ste tiho, pa še zmeraj opravite maturo. Ne, nič, noben vas ne bo kaznoval s tem, da ja, na ustnem delu pa nisi pozitivno znal. Ne, ni treba, če oboje pri pisnem delu pišete absolutno točko, torej 30 plus 30 je to 60 točk, garantirano opravite, sicer z dvojko, ampak opravite. Samo pristopati morate na ustni del, ker če pa ne pristopite, je pa tako, kot da vas na maturi ni bilo. To vam že zdaj povem, no, na ustni del enostavno pridite, ne zgubiti poguma, zmeri se najde kakšen kandidat, no, ne toliko na junijskem, kot pol na jesenskem roku, ki ga enostavno živci izdajo. Ne. Če niste pripravljeni, kljub vsemu pridite, tvegajte, nekaj se bo na ustnem delu že pokazalo. Če ne, si pa res zapravite cel rok, to je pa škoda. Ja, to je pa zdaj realen primer. Zdaj smo pa že kar precej zabredli v konkretne stvari, ne, sem nekaj ravno na polovici te naše ure, tako da verjetno danes še ne bomo pogledali realnega eseja, pa bomo probali nekako skupaj pogledati, kaj je najbolj pomembno, da upoštevate pri kakšni, pri kakšnem eseju in kaj so najpogostejše napake. Namreč tole so navodila iz zadnje pole, ki je javno objavljena na spletu. Vidite, da je to februar 21, torej manj kot pol leta nazaj. Pri vodeni interpretaciji. Kakšen je odlomek, še ne poglejmo, ampak poglejte tole, kar je krepko napisano. Kot vidite, imate opredelitev odlomka, potem povzetek. In to je prva linija. Potem pa razložite problem v odlomku in kot vidite, ker je to vodena interpretacija, kako dobro, kako konkretno so ta navodila dana. Ne, odlomek govori o
nekem neprijetnem dogodku na šolskem dvorišču, ko neka klapa starejših dijakov Lenarta izsiljuje za denar, dejansko mu skoraj da ukradejo denarnico. Podarjeno je tudi to, kako se to v množici, ker to je na javnem kraju, ne, na odmoru, v odmoru, oziroma ne vem, aj na začetku šolskega leta, so ostali priča. Ne, torej tudi podarjeno je, kaj množica doživlja pri tem. In potem nekje vmes citirajte poved, v katerem je odziv množice recimo prikazana. Ne. Kot vidite, gre potem to stvar v tretjo linijo, povzetek ugotovitev, potem pa mnenje, primeri življenja, presoja. Dejansko mogli bi najprej presoja, ki jo potem podkrepiti v primeru življenja, ampak ta navodila so nekako zelo skrčena. Ne? Nekako je zmeraj piše ta o primeru življenja. Razumite, da so tlele v tej alineji, ne, skrite kar štiri stvari. Dve točke je povzetek ugotovitev, dve lahko dodaj tri točke je mnenje, tri točke primeri življenja, tri točke presoje, torej presoje s primerom življenja. Ne? Potem pa, kot vidite, členitev, slovnica, pravopis, slog. Pa dajmo kar povadati, če imam jaz prav, kako bi se tole točkovalo. To, da vidite, da ne, ne morete, veste, nečesa nadomestiti z drugih, ne morete narediti izjemno dobrega povzetka, pa mislim, da boste dobili dobro ocenjen esej, če nimate razlage. Opredelitev. Že samo opredelite dve točke. Povzetek je praviloma štiri točke. Če je brez napake, zdaj, če kaj se zalomi, je tako. Potem pa verjetno, kako Lenart doživlja dve točki, zakaj ga izseljuje dve točki in kako se na dogajanje odziva množica šest točk, dve točke, torej skupaj razlaga šest točk. Če vmes, tja kamor spada, vključite citat povedi, kajti paste jednina je, če bi dal dve, ne dobite točka, ne? Je to naknadno dve točki. Pol pa povzetek dve, pol pa mnenje verjetno tudi dve, primeri življenja, to je ta zgodbica, ki se lahko tudi izmislite, in pa presoja dve. Spode pa, če se si zapomnili od prejšnje preglednice, 8 to. Zdaj pa da vidimo, a se izide na 30. 6, 12, 14, 16, 18, 20, 22, plus 8 je 30. Torej, vidite, tako je narejenih 30 točk. In ko vi dobite, ko boste dobili ta odlomek, se nekaj podobnega bomo pisali v šoli, ali pa pol, ko bo šlo zares na vaši poli, nič narobe, da takole si tudi vi skracate. Skratka, da veste, kje je teža, na kaj morate paziti, kje se boste mogli potruditi. Seveda, teh šest točk ni po logiki najbolj, bi rekli, napredna, najbolj, nima največje teže v tem, ne? Zato, ker razlaga je dejansko res temelj tega. To je, da vi delate z besedilom, pol to razlago podkrepite, smo rekli, z nekakšnim citatom, potem imate povzetek ugotovitev. To je edina stvar, veste, ki ima dve točke, kjer ni vmesne točke. Povzetek ali je, ali pa ga ni, bomo videli v navodilih za ocenevanje. Torej, povzetek imate lahko dober, je dve točki, ali pa rečem, ne, to ni, to je samo nekakšna ponovitev razlage, neka parafraza odlomka, nič točka. Ne. Potem pa, kot vidite, tole je tudi kar skupaj le v redu. Mnenje skupaj da tudi šest točka. Ne. Mnenje in primer in presoja. Ne. Tako da, kot sem vam prej rekel, razlaga neko razumevanje in pa vrednotenje, mnenje, presoja s primerami življenja je dejansko glavnina tega vašega besedila. In greste kar po tem vrstnem redu, ne? Torej vaš esej nima nekega uvoda, zato pravim, da pozabite na uvod, je da zaključek. Govorite, začnite s tem, da opredelite, iz česa odlomek je. Tako. Ne? In to se mi zdi tako zelo dobro prikazati, dejansko lahko to na daljavo še bolj vidimo, ne? Kot pri tehniki, ki smo imeli na voljo v razredu, kako je teh 30 točk, kako se dobi. Ker ti, kdor najprej pogleda, pa nima te priprave na esej, nima pojma, ni pozoren na vse te besede. Razumite pa, da to, kar je krepko, sem jaz naredil krepko. No? Žal v navodilih tega ni. Zdaj veste, da ko boste imeli prvi esej, prvo polo, nekaj boste sami pogledali na mesto jutrišnje ure, najprej si te ključne besede, te glagole označite. In tako bo vam veliko lažje.
torej, razumete, tole, kar je prej, ne, smo, to je teorija, kako stvari izgledajo. Pa kot vidite, se tele točke popolnoma logično, popolnoma samoumevno pretvorijo v točke v navodilu. Ne, odlomek, dve točki, tudi tukaj le opredelitev odlomka, dve točki. Povzetek, ponavadi štiri točke, to je res tako. Pomembno je, veste, da ne obnavljate, to sem s tem ne sem vam povedal. Obnova odlomka je dejansko toliko obsežna kot sam odlomek. Povzetek mora biti, če imate povzetek, kjer se zmotite, pa imate potem tri točke, če imate pa obnovo popolnoma v redu, pa je dosti krat samo dve točke, no, tako da ste kaznovani s tem, če tudi naredite več. Kajti povzetek je mini obnova, nekako si zapomnite. Hočem povedati, torej, da razlago nekje, kamor pa spada, podkrepite z citatom. In pa tudi to je pomembna zadeva, sem vedel, da eno stvar vas moram še opozoriti, no, upam, da ni preveč tega, ampak ta preglednica je res pomembna. Ta povzetek pa ta povzetek sta seveda popolnoma različna. To vam je zdaj mogoče jasno, ampak pol pri sami poli zna biti, da bo kdo od vas pozabil, zato vas posebej upozarjam. Tukaj le morate povzeti odlomek, torej vsebino tega, kar je dano ven kot odlomek, o katerem morate pisati. Povzetek ugotovitev je pa povezan na to vašo razlago. Ne? Tukaj pa ne povzeti še enkrat odlomka, govori o ugotovitvah. Je seveda nekako logično, če vi imate razlago slabo, ki je šest točk, pa tudi povzetka ugotovitev nekako boste, ne boste mogli pravilno narediti. Zato je pomembno, da se posvetite res čim prej razlagi in potem na koncu poskusite tole nekako strniti. Povzetek ugotovitev so dejansko dve povedi, v kateri povzamete to, kar ste tukaj le kar na dolgo in široko v odstavku ali pa mogoče še celo v dveh odstavkih povedali. Povzetek ugotovitev je najlažje narediti, veste, s čim? S tem, da ga začnete, to sem že lani povedal, sem verjetno ste malo pozabili, z torej ali pa skratka ali pa nekaj podobnega. Veste, zakaj? Zato, ker ko vi začnete z vidimo torej, se avtomatsko sklicujete za nekaj nazaj, za nekaj, kar ste že povedali. Kot vidite, jaz skozi govorim torej pa skratka, ampak to so mašila, no? Ampak ko vi to uporabite v eseju, skratka, skratka, je že ta beseda pomeni, da boste nekaj nakratko povzeli, skratka, nema notri besedico, nakratko, kar ste prej na dolgo in široko. In če s tem začnete povzetek ugotovitev, je skoraj da garantirano, da ga boste uspešno izpeljali, če le ne boste nekako pogoljufali po svoje. Tako. No, zdaj pa bomo mogoče res šli, aha, ne, še prej, ja, tako. Preden gremo na primere, torej pravim, to je realni primer iz februarja 21. Vodna interpretacija zgleda tako. Torej, niti odlomka nismo pogledali, ampak kot vidite, dogaja se na šolskem dvorišču, je neko medvrstniško nasilje, kot bi se temu danes zelo strokovno reklo, in navodila so res konkretna in vas vodijo. Odlomek, ki je predviden za samostojno interpretacijo, ima pa taka navodila. Vse skupaj je eno dolgo besedilo, ni členjeno, to je dobesedno prekopirano. In tudi krepke besede so tukaj vključene, ampak nekaj dosti ne pomaga. Vidite, da je podobno narejeno, ampak gre za to, da ste tukaj popolnoma samostojni in to se vidi že v drugi povedi, ki se začne z izberite problem. In ker morate sami izbrati probleme, tudi ona nič navodilo, samostojne interpretacije nič ne nagovarja, na kaj zdaj morate biti pozorni. Pri prejšnji izvite ste imeli točno napisano, zakaj ga nekdo izseljuje za denar, kako se odziva množice, citirajte poved, s katerim je ta odziv najbolj primeren. Tukaj pa je vse odprto, splošno, izberite problem, razlago temite spremljeno z odlomka, pozimite ugotovite, mnenje o problemu oziroma prvini odlomku ter nasplošno. Tako. In to je čisto zmeraj enako. Lahko odprete par pol
torej druge izpitno pole, par primerov pol, prilistate, smo rekli, do četrte strani, to sem že prej povedal, boste videli, da je zmeraj, čeprav je, so odlomki popolnoma različni, stvar taka. Je pa res, da, ok, kaj pa plus, pri vodointerpretaciji naslovo sploh ne gledamo, tukaj le lahko daste pa neki izvirni naslov in recimo že to je vredno, če se ne motim točko ali pa mogoče še celo dve točke, no, ampak je to veliko težje od karkoli drugega. Zdaj pa, da ne bomo, se mislim, da je tukaj preglednica, ja, konča se tako, da mečkano pogledamo, par pola, ne, jaz sem odprl te, nekako ta zadnje, kot vidite, so to avgust, pa juni, pa tudi tale februarska, ki smo jo ravno kar pogledali. Samo poglejte si splošno, samostojno interpretacijo. Opredelite, razlago utemeljite, ne, povzemite ugotovitve, čisto enako, čisto splošna navodila, ki so zmeraj enaka. Enako je pri tej poli. Čeprav je daljši odlomek, vidite, da so navodila za samostojno interpretacijo popolnoma identična. Nejansko, ok, črke so nekoliko drugačno narejene, ampak popolnoma enako. Nejansko pri samostojni interpretaciji prekopirajo stvari. Samostojno interpretacijo se od te ure naprej, obljubim, ne bomo več ukvarjali. Ne? Samostojna interpretacija je na vas, če jo želite preizkusiti, jo dejte. Tukaj ste popolnoma prosti in res, če bo kdo naredil izdelek, pa mi ga bo ali poslal ali pa napisal na roko in izročil naslednji teden, ko boste upam, da nazaj v šoli. Z veseljem jo bom poskusil tudi oceniti, ampak mi se bomo ukvarjali s interpretacijo, ki se reče torej, vodena, kajti tako se za večino od vas veliko bolje, se veliko bolje izkaže na maturi. Tako. Ja, to smo pogledali. Zdaj pa tudi odlomko danes, oziroma na koncu boste enega imeli dobili za prebrati. Ne bomo še to gledali, no, to vam je prepuščeno, ampak zdaj veste, kako so te alineje točkovane. Ko imate vi pred sabo za resno polo, veste, imate dejansko tudi točkovalnik, imate tudi ocenjevalni obrazec pri sebi in boste videli, da to, kar so tle navodila, je preslikano v tabelo, ki imamo mi pred sabo. In lejte, tudi tole sem vam skeniral samo zato, da vidite, da je to, kar imate vi kot navodila, preslikano v tabelski izraz. Opredelite odlomek, opredelite odlomka. In ga povzemite, piše tukaj le, seveda imate povzetek odlomka, kot rečeno, štiri točke. Potem pa ta dolga razlaga, Lenard, izsiljevanje, kako se odziva množica, citat povedi, vsaka stvar po dve točke, tako da te tri stvari so šest točk in citirani povedi, tle ste izjemoma dve, a ne? Ne, a nima mesta pravega, tale bo ta pravi, ja, na šolskem dvorišču, pardon, citirana poved, ker ti tale je iz drugega roka in tle piše, vidite, v dvojini, se pravi, tukaj se zahtevata dve povedi, evo, tako, torej, opredelitev odlomka dve, povzetek, potem pa doživljanje, izsiljevanje, odziv množice, dva plus ena plus ena plus dva, torej skupaj šest. Te mikrotočke, vidite, imamo v klepaju, dejansko bolj zmedo povzročajo, ampak zelo jasno se vidi, kdo je poskrbel za razlago, kdo bo v redu, pa dobi pet ali pa tudi šest točk, kdo je pa nekje pri prvi vrstici izgubil nit, ni bil pozoren in recimo bi od šestih točk dobil samo dve. Citirano povede dve, potem zmeraj sledi po razlagi povzetek ugotovitev, ta povzetek ugotovitev se torej razlaga na to, kar vi prej na dolgo in široko razložite in podkrepite s citatom. Pol pa kot vidite mnenje o dogodku, pa primeri življenja in pa presoja, torej spet skupaj šest točk. Mnenje o dogajanju, presoja vzrokov, utemeljitev presoje s primerami življenja. In pa potem sledi osem točk, zato kar smo rekli jezik, zgradba, slog, pravopis, slovica in tako naprej. Če ste bolj schematični tip, ne, vam svetujem, da bolj kot navodila gledate tole tabelo,
Sej, pravim, eno je preslikava drugega, tako da imate enake stvari, ampak dejansko, kdaj sem vesel dijakov, ki vidim, da na koncu preučujejo to tabelo, ne, ne da bi jo sami ocenjevali, ta list je za ocenjevalce, ne, ampak dejansko berejo svoj izdelek, kajti 60 minut je kar za dosti, če se boste navadili, napisate se v 45 minutah, pa bo 15 minut ostalo ravno za to, da popravite napake, kaj dopišete, tudi to se sme seveda do neke mere, da preverite, ste vse vključili in da dejansko kljukajo po tej tabeli. Ne, to je meni zelo, zelo v redu, kajti to je bolj pregledno kot to spodaj navodila. To pomeni, da ste natančni, to pomeni, da se zavedate, da more vse biti in koliko pretežno pišete. Tako da z malo vaje, ne, tudi ko bomo pisali esej v razredu, boste imeli točkovalnik pred sabo, to vam že zdaj zaupam, lahko sami sebe kontrolirate, dejansko se lahko že na pol ocenite. Ne. To je zelo priročna zadeva, no, pozablja se na to. Torej, ta ocenevalni obrazec je čisto realen, tako kot je spodaj skeniran, vidite, da je tukaj na vrhu je koda, teli P203 pomeni, da je to številka roka, vaš rok bo, ne vem, bo 214, bo 215, se ni važno, to je februar 21, izpitna pola 2, vidite, vse je označeno tako, kot je. Tukaj se nalima številka kandidata, kajti vaši izdelki so seveda anonimni, a ne pod kodami, ki jih ve samo tajnica mature. Na hrbtni strani bi bila pa samostojna interpretacija, ampak pravim, do tja se dejansko ne pride, kajti vi boste pisali, vsaj zapovedujemo vam, no, da pišete vodeno interpretacijo. Bote pozorni tudi na to, da sta seveda ocenjevalca, koliko sem povečal, dva, a ne? In kot vsak dobi svoj ocenjevalni obrazec, to je tudi pomembna zadeva. Jaz sem pač prvi, in se podpišem, ne, moj kolega, kolegica je pa drugi ocenjevalec. Če imamo preveliko razhajanje točk, s kakšno stvar povemo. No. Tam pri splošni maturi je to usklajevanje točk hujše, ker kdaj, ne vem, mislim, da dajo še tretjega ocenjevalca in potem tiste pole so prekopirane, raztrgane in ne vem, kolikrat še analizirane. No, se kdaj kar kakšen kandidat nam smili, pri vas, ko smo rekli, sta dva ocenjevalca. Tole so pa dejansko navodila, ne, ravno za tole polo na šolskem dvorišču. Torej, kaj vam hočem povedati? Ko boste se lotili kakšnega odlomka, jaz vam bom ene, dva, tri PDF je dal kar v ekipo, a ne, da jih ne bo treba iskati na spletni strani Rica, se že sprot malo pokukajte na tele PDF z rešitvami, ampak na začetku, veste, so to tako zasukani so, no, na takle način, da se morate glavo obračati samo v Edgeu, a ne, brskalniku, ki je v Microsoftu, samo s kumbom na tole rotacijo, a ne, lahko zasukate stvar, da imate horizontalno prikazano. Če povem nekaj najpomembnejših napak, torej na odlomek, kot tak še ne bomo šli. A ne? Odlomek glede na knjiženo zvrst, ga je treba opredeliti. Zmere je, če se me pozorno poslušali, epsko ali pripovedno besedilo. Za dve točki, pri tem ne opredeliti odlomka, je treba podoločiti, veste, tudi prvine. To smo tudi že lani vse povedali. Prvine so ali dramatične ali pa lirske. Torej, besedilo je zmeraj epsko. Če se še tako zdi, da je nekaj lirika, epsko je, ampak ima noter lahko kakšne elemente, ki ne spadajo v epiko. Čakaj, kako pa je zdaj? Aha, se lahko izbrišam, ja. Tako. Torej, že s tem dobite dve točke. Besedilo je pripovedno ali epsko, ali pa odlomek je iz pripovednega besedila, ima pa neke prvine dramatike, kjer je recimo veliko dialoga. Torej res, če se pogovarjajo kot navite ure, kot se temu reče, pa veste, da imate odlomek iz nekega romana, besedilo ni dramsko, ampak je pripovedno, ima pa dramske prvine. To se zmeraj ponavlja. Lejte, en drug odlomek rešitve. Odlomek je iz pripovednega besedila, epsko je pripovedovanje odlomku, dramatski je dialog, lirska pa izpoved misli oziroma občuti. Pa spet neka tretja navodila,
Odlomek je epski, v njem pa so tudi izpovedi misli in občutkov, kar je značilno za liriko. Ne? S tem, da opredelite prvine, dobite na mesto ene točke dve točke. Ne? Torej, pojmenujete zvrst in pa značilnost neke prvine v tem odlomku. Skoraj da zmeraj imate prvine ene. Tukaj letale je redko, da imate in liriko, in lirske, in dramatske, in nekakšne še prvine. Prvine so praviloma ene. A ne? Torej, ali je, če notri velik dialoga, napišete prvine dramatike, če pa nekdo izraža svoje čustva, če imate dejansko nek miselni tok, je besedilo epsko s prvinami lirike. Torej, lirika, epika, dramatika, zmeraj je glavna epika. Prvine so pa ali ena ali druga, ali pa oboje, ali pa še kaj tretjega in tako naprej. No? Torej, tukaj le že s tem začetkom, kot je to je vaša prva poved pri pisanju razčlembe, dobite dve točke. Potem pa samo za hip pogledajte še tole, ne? Kaj sem napisal pri, kaj je zmeraj napisano pri povzetku odlomka. Obnova brez vsebinske napake je samo dve točke. Torej, če bi šli na dolgo in široko obnavljati. Zato si res vadite, naredite sami stvari, kako povzeti odlomek, da ne bo obnova, pa da ne bo se naredili vsebinske napake. Nekajti povzetek, ki je čisto pravilen, je težek štiri točke. Obnova brez vsebinske napake pa dve točke. Se pravi, na vas je, da niste pregosto besedni. Tudi, če se zmotite pa v povzetek, če se ne vključite, dobite več točk, kot če naredite obnova vsega mogočega in se nič ne zmotite. Torej, tudi, če kaj izpustite v povzetku, ste na boljšem, kot če samo obnavljate. To vam hočem povedati, kajti pri eseju, ki smo ga delali lani, ste nekateri res obnavljali cel roman, celo visoško kroniko, tam še to ni bil problem, tukaj pa lahko je. Zato vas opozarjam, povzetek je treba znati narediti. Zelo na kratko izpustiti, kar ni bistveno, mogoče dejansko res, ne pa, in se ne zmotiti, ne preveč posplošiti, da ne bo kakšne napake. Tako dobite vsaj tri točke, še raje štiri. Ne? In to je ali del prvega odstavka, če imate željo, pa lahko tudi že prvi dve navodili, torej opredelitev glede na križno zvrst in povzetek, sta dva ločena odstavka, potrebe ni. No, ampak to so te osnovne tehnikalije, do katerih vas opozarjam. Potem pa greste na razlago. Tukaj pa zdaj proti koncu vam lahko že povem, zdel se vam bo, da greste razlagati, dejansko pišete enake stvari kot v povzetku odlomka. Znebite se tega strahu. Način narobe, če se vam zdi, da se kakšna stvar podvoji. Boljšte je to, da vi veste, da je nekaj kratek povzetek in pa potem nekaj greste pri razlagi nekega dejanja ene osebe v odlomku. Tudi, če se vam bo zdel, da dejansko pišete enako kot zgore. Če znate stvar razdelati, če znate pol nadaljevati to razčlembo odlomka z neko razlago, z nekim primerjanjem, to pol stvar seveda citirate tam, kjer je treba, je ta občutek lažja, da se vi skozi ponavljate. Ne? Torej ponavljam, povzetek odlomka se bo kdaj začel podobno kot vaš naslednji odstavek, kjer boste stvari analizirali, ampak brez strahu. Ne? Če znate razmejiti, bodo tudi točke dvojne. Torej, kaj pomeni povzetek odlomka? Čist v osnovni fazi. Zgodba se dogaja, recimo ta primer teh prizora na šolskem dvorišču, ne pred začetkom šole, kjer skupina otrok obstopi nekega, ajmo ime Lenard, če se ne motim, ne, in ga izsiljuje za denar. Zanimivo je, da množica ne odreagira in on jim da, če se ne motim, celotno denarnico, oni ga pa zasmehujejo. Kar bi dal več, se mi zdi, da že ne spada več v ta povzetek odlomka, bi bili že kaznovani s tem, da se dejansko obnavljali. Pa pojmo nazaj na projekcijo, pa kar pogledamo tale odlomek, da vidimo, če sem jaz
pravilno to razumel. Tega odlomka že dolgo nisem gledal, ampak ker je zadnji med celimi javnimi stvarmi, ne, je vreden pozornosti, med telimi, ki so objavljeni. Torej, ta odlomek je dejansko med daljšimi, glede na neko povprečje stvari. Ponavadi bi kakšen odstavek manj. Lenart je se je negotovo sprehodil po šolskem dvorišču, velikanska množica fantov in deklet je bila na vse zatopljeno tehne pogovore, verjetno so vsi tudi gledali na telefone, a ne, kaj to je dosti sodobno besedilo. NN in štiri tovariši so lepo v miru obsopili Lenarta in ga zdaj pričakujoče opazovali. Zdaj NN nestopno stopil na prste in Lenarta na vso moč mahnil po ušesu. Ta element nasilja mi je ostal v spominu, no, tako da jaz bi že, mogoče ne bi dobil štiri točke. Torej to, da so ga udarili precej močno, je tudi stvar za povzetek. Da boš lažje slišal, je jezno rekel in se lepo pogovarjal. Zdaj pa daj denar, dokler sem še dobre volje. Lena se je upotekal, bolečine in tako naprej. V glavi so se mu gnetle misli. Vidite, to so teke opisi njegovega občutja, ki ne spadajo v povzetek odlomka. Če bi to, ta odlomek, ta odstavek, vi zdaj obnovili, bi dejansko obsegel točno nekako toliko prostora, kot ta sam odstavek. To je pa že obnova in bi bili kaznovani z odbitkom točko, da ni treba napisati, da zdaj njemu odzvanja v ušesih. Rekati to za sam odlomek ni bistveni element. Bistveni element je, da ga je tisti NN udaril. Že v ranem jutru, da ne vidijo, kaj se godi enemu izmed njih. Nisi predstavljal, da bo mesečna žepnina, ki jo je prejšnjega dne komaj izpogajal od mame, grela njegov žeple nekaj sladkih uric. Vidite, kako je to poetično napisano. No, ne vem, kater najstnik sicer tako razmišlja o žepnini, a ta beseda sploh še obstaja, no, ampak tukaj imate pač besedilo tako, kot je. A ti še enkrat ponovim, je vprašal NN, ne, spet, ni bistveno to, da ga je on dvakrat, da je on dvakrat od njega jasno izrazil zahtevo po denarju. Lenart je brez besed segel v žep, izvlekel denarnico in jo zabrisal mulcu pred noge. Ta se je sklonil in jo pobral. Naj ti bo, ker si majhen, zelen in neumen. Če komu kaj daš, mu daš v roke in rečeš izvoli. A misliš, da te bom kar učil, da se stvari ne mečejo po tleh. Na robi misliš, daj pa še telefon. Ko je Lenart segel drugi žep, je NN iz njegove denarnice izvlekel manko za 50 evrov in občudujoče zažvižgal. Moj bog, mamin sinek je pa vam keša, rad te ima mali, naredil si mi en prav lep dan, naj vidim še tvoj mobi. A ne? In pa potem se vidi, da pa telefon mu pa ni všeč, ker je nek star model. A ne? Tako, vidite, to je zelo podrobno napisano. A ne? Bomo videli, kako so si sestavljavci, kako so se sestavljavci zamislili, koliko od tega, kakšen je telefon, kakšen ni, bi sploh spadalo v povzetek. A ne, to niso bistvene zadeve. Ta NN ga udari po ušesu, ga izseljuje za denar, ta mu vrže denarnico, mu damo še telefon. Na denarjem je ta izseljevalec zadovoljen, na telefonom pa manj. To bi bil povzetek, če bi ga jaz napisal. To pa so tukaj še grožnje, ne, ti bom slekal majico, no podarjeno pa je, to pa je pomembno v zadnjem odstavku, tako kot je že nekaj prej namignjeno, da sonce je sijalo, splatanje je bilo slišati celo nekaj ptičjega petja in na šolskem dvorišču se je trlo dekletnih fantov, mirno so se pogovarjali in začeli novo šolsko leto. Prvo je to bežna informacija in da idejo o tem, da so videli, kaj se dogaja, bili so priče, niso pa nič ukrepali. Ne? Vse je bilo tako kot prej, samo njegove mesečne žepnine ni bilo nikjer več. Ne? To vidite, ta stvar na koncu, čeprav je to zadnja vrstica odlomka, je bistvena. Ne? Hoče podariti, da njega, tega Lenarta, to zelo boli. Izgubil je denar, grozil so mu, udarali so ga, vrgli so mu telefon nekam v grmovje, lahko se je celo razbil. Druščina pa ni nič ukrepala. Ne? Mogoče so med njimi tudi, ne vem, učitelji in tako naprej. In tako naprej. Dajmo pogledati res za konec navodila. Kaj je obnova? Ne, ali pa povzetek z vsebinsko napako. Oče pripoveduje o tem, nobenega očeta tukaj le ni. Ne? A imamo to? Ne, ni nadzor ali zaupanje. Vidite, kam to. Tole bo
Na šolskem dvorišču, ja, tako. Lenarta prvi šolski dan obstopijo NN in štirje tovariši. Vidite, ni pomembno, da so štirje, to je čisto odveč. Izsiljujejo ga, od njega zahtev denar in telefon. NN Lenarta včasih tudi tepe. Pravim, to je tako preveč skromno, tudi deloma narobe, grozi mu, udaril ga je, zdaj, da ga včasih tepe, grozi mu s tem, da mu bo tudi majico slekel, torej precej preveč na splošno, pa deloma narobe napisano. Povzetek odlomka z vsebinsko napako, odlomek govori o prvem šolskem dnevu na dvorišču ponočencev, to je se prav, fantovska druščina Lenarta izsiljuje in zasmehuje, ta se upira, dejansko se kje dosti ne upira, to je že napaka. A jim na koncu le izročil vso žepnino in telefon, NN mu zagrozi, da bodo slekli še majico. Tole se mi zdi pretirano, podrobno, ni vse. Tako, še zmeraj sta to dve točki. Potem pa niso vsi glavni odlomki, to bi bilo za tri točke. Torej, tole je pravilno, kar je pod tri, samo mečkano premehno. Kašen je bil Lenartov prvi šolski dan, na dvorišču ga obstopijo fantje, ki ga prisilijo, da jim izroči žepnino telefon. Lenart se jih boji, zato naredi, kar zahtevajo. Torej, vidite, par stvari bi rekli, da manjka. No, takle za štiri točke pa zgleda tako. Nadlegujejo Lenarta, množica na dvorišču se zato ne zmeni, to je pomemben del, vsaj za glavnega junaka, NN ga udari in zahteva denar, na to še telefon, ki ga odvrže, na to ga začne žaliti, Lenart poišče telefon, množica pa ne ukrepa. Tako, vidite, ravno dovolj pravilno, da nimamo obnove, imamo pa vse bistvene stvari narejene. Imamo to, da ga udari, imamo to, da ga žali, to, da izsiljevalci izginejo, z mečkano grožnjami, Lenart tisti telefon le nekje poišče v tistem grmovju, množica pa se dela, da se ni nič zgodilo. Nekako tako zgleda dober povzetek. Zdaj, če bi šli pretirano v te, da ga je dvakrat prosil, da mu je dvakrat zagrozil, da mu je ta Lenart vrgel denarnico na tla, bi obnavljali stvari, ali pa če bi opisovali, kaj Lenart čuti, ko mu odzvanja v ušesih. To so pol stvar za obnovo, ki smo rekli, da bi štela samo dve točke, to pa ni prav. Torej, vi se naučite, bote mečkano iznajdljivi, kako pravilno povzemati. In pol vam bo esej dejansko stekal, dejansko kar sam od sebe. Jaz vam bom, zdaj, še preden končan z delom, par teh pol izpitnih, ta starih, naložil v ekipo, kar spodaj pod ta dogodek. In jutri se poskusite s pisanjem, lahko tudi sami poiščete na spletu seveda rešitve, ampak že to, da poskusite za opredelitev odlomka, pa povzetkom odlomka, boste naredili kar veliko. Potem pač greste postopoma na razlago, kaj bo s citatom, bomo pa pogledali kakšen naslednji čas. Tako da ene tri pole dobite, pogledajte si odlomke, koliko so dolgi, pogledajte si, kaj se v njih da razbrati, kaj je tisto, kar bi morali citirati in jutri se kar na pol preizkuste vsaj v povzetku odlomka. Zdaj imamo pa še minutko, ali pa dve, če ima kdo kaj vprašanja.